páternici sveta, u popku obstoja, u limfi živega, se raspiram u navzočnost. Tam je moj onkraj. S poezijo in glasbo bomo predirali v onkraj. Vabljeni na sanjo medani. Nočni prostor valuje od brezbrežnega trajanja. Je ogenj, ki užiga in obuja duše. In varni čas šumi od sanskega pljukanja. Splezam na jambor in mislim neštetost.